Ejla, pozdravljeni. Danes bomo govorili o zaslonki. Danes bomo govorili o zaslonki, kako jo uporabljamo, kako jo nastavljamo, ter kako z njo spreminjamo količino svetlobe, ki pada v objektiv, ter kako zameglimo oziroma izostrimo ozadje. Zaslonka so lamele v objektivu, ki se odpirajo in zapirajo. In s tem prepuščajo več ali manj svetlobe, ki pada na senzor vašega fotoaparata. Da si boste lažje predstavljali, kako zaslonka vpliva na količino svetlobe, ki pada na vaš senzor, bomo uporabili tale manualni objektiv. To je Pentacon 50 mm zaslonka 1.8 do 16. To je objektiv z M42 navojem, zato bomo za montažo uporabili tale adapter, ki M42 objektiv spremeni v objektiv z F nastavkom. To je manualni objektiv in zato ima manualno reguliranje zaslonke, kar pomeni, da je lahko enostavno spreminjamo od F1.8 do F16. In sedaj pa montirajmo. Eko, še pofokusiramo. Seveda sem sedaj zelo blizu, kajti dal sem 50 mm objektiv, snemam pa v navadi pa z 18 mm. Sedaj imam zaslonko F1.8 in spuščali se bomo po eno stopnjo in boste videli, kakšen vpliv na količino svetlobe ima zaslonka. F16 in sedaj spet na F1.8. Zaslonko označujemo z oznako F in najlažje si zapomnite tako, da ko je številka F majhna, je zaslonka zelo odprta. Ko pa je številka F velika, je zaslonka zelo, zelo zaprta. Enostavno, ne? Količina svetlobe, ki pada na vaš senzor, ni edini učinek, ki ga ima zaslonka. Z odpiranjem in zapiranjem zaslonke spreminjamo tudi globinsko ostrino. Kaj je globinska ostrina? Globinska ostrina je tista razdalja, ki je v fokusu, kadar fotografiramo pri določeni zaslonki. Če želimo zamegliti ozadje, mora biti zaslonka dovolj odprta, torej številka zelo majhna. Globinska ostrina bo majhna, kar pomeni, da bo oster samo določen del fotografije, kar je zadaj in kar je spredaj, pa bo zamegljeno. In obratno, če bomo zaslonko dovolj zaprli, se bo globinska ostrina povečala in ne bo oster samo predmet, ki ste ga fokusirali, ampak tudi ozadje in ospredje. Zaslonka je nastavljena na 3.5 in fokusiram na tale obroček. A vidite, kako imam zamegljen obraz. Sedaj bom počasi zapiral zaslonko, torej dvigoval številko F. Videli boste, kako se bo globinska ostrina večala in počasi bo moj zamegljen obraz postajal vedno bolj jasen. Torej, gremo. F3.5 in gremo. Prišel sem do F22, kar pomeni, da je zaslonka zelo zaprta, globinska ostrina pa zelo velika. Zaradi zelo zaprte zaslonke sem omejil količino svetlobe, ki pada na senzor, zato je slika sedaj mnogo temnejša. In sedaj še najpomembnejše vprašanje. Kako nastavimo aparat, da bomo fotografirali v načinu spreminjanja zaslonke? Na aparatu imamo gumb, s katerim lahko spreminjamo način delovanja. Za fotografiranje v načinu spreminjanja zaslonke moramo ta gumb nastaviti na AV. Pri Nikonih na A. Zaslonko sedaj spreminjamo z vrtenjem gumba na vrhu aparata poleg gumba za fotografiranje. Ko vrtimo v levo, zaslonko odpiramo, ko vrtimo v desno, zaslonko zapiramo. Zaslonka je izpisana tako v okularju, kot tudi na zadnji strani ekrana. Če vrtim v levo, odpiram zaslonko, če vrtim v desno, zaslonko je označena z F, zapiram. Enostavno, ne? Sedaj pa poskusimo narediti fotografijo pri zelo odprti zaslonki in pri zelo zaprti zaslonki. Da bomo za test zaslonke fotografirali vedno enake fotografije, bomo aparat postavili na stojalo. Za motiv izbrali film ter aparat in objektiv v ozadju. Fokusirali bomo vedno le na tale film ter spremljali bomo, kakšno bo ozadje pri odprti zaslonki in pri zelo zaprti zaslonki. In sedaj fotografiramo pri različnih zaslonkah. Najprej začnemo pri F2.8, nato nastavimo na F4, F5.6, F8, F11, F16 ter F22. In vidimo, kako s pomočjo zaslonke zameglimo ali izostrimo ozadje, kljub temu, da smo vedno
fokusirali na isti predmet. Pri zaslonki 2.8 je bila globinska ostrina zelo majhna, torej vidimo na fotografiji, kako je oster le film, ozadje pa zamegljeno. Pri zaslonki F4 že vidimo, kako se je globinska ostrina malo povečala, ozadje pa postaja jasnejše. In ko se spuščamo naprej proti F5.6, F8, F11, F16 in F22 vidimo, kako se je globinska ostrina zelo, zelo povečala in ostro je tako vse pred fokusiranim predmetom in vse za fokusiranim predmetom. Danes smo se naučili, kako zaslonka vpliva na količino svetloba, ki pade skozi objektiv v vaš aparat, ter kako zaslonka vpliva na globinsko ostrino in s tem zamegli oziroma izostri ozadje. Če vam je bil tale video posnetek všeč, ga lajkajte. Če vam ni bil, napišite v komentar, kaj vas je zmotilo. Če imate kakšno dodatno vprašanje, ga vpišite v komentar. Ter naročite se na moj YouTube kanal, da ne zamudite najnovejših video posnetkov. V naslednjem video posnetku bomo govorili o tem, kaj je hitrost zaklopa, kako jo nastavljamo, ter kakšen učinek ima hitrost zaklopa na fotografijo. Se vidimo naslednjič. Čau!